Kaj je to, kje smo? Evo, Migi Migi je postavil tudi igrišče za kuške. A ne, Castro? A? Dragi moji, s ponosom pa veseljem vam predstavljam Migi Migi park za kuške, evo, kjer lahko kužata spustimo in je poligon, da se z njim igramo. Pit, Castri. In voda je tudi. Jo, seveda. Draga Migi Migi familija, evo, videli smo, da se lahko s kuškom razgibamo in da je ful zabavno. Zato tudi tebe vabim, da osameš svojega kuška in da greš ven z njim laufat se malo razmigati. Zdaj smo pa priprašali naslednji izziv, katerega sprejmete. To je to, da greste ven z njim. Ampak če se prijavite na naši strani in sprejmete nov Migi Migi izziv skupaj s kuškom, potem vas čakajo ful dobre nagrade. In ne samo nagrade za vas, tudi nagrade za društva in za zavoda, tiste, ki se borijo za boljši jutri kuška. Zato pejte z mano na ta nov izziv, izberte si društvo iz vaše okolice in najboljšim trem bomo podarili denarno nagrado in še takole pasjo uto, da bodo imeli za nagrade za ta prvega. Za vse ostale pa tudi super nagrade, 10 kart in to letnih za arboretum, za vse, ki se boste prijavili, plus še en super Lidlov paket. Dobrod, skupaj z Migi Migijom, da tudi to povezujemo, da bo vaš kuža imel nekaj za jespi, pa boste veseli in mirni srečni. Bote fajn, pejte ven, razgibite se življenje, ful lepo narave, ful lepo imamo krasno državo in krasen park arboretum. Zato se zgibi, Migi Migi, šibi, šibi, švigi, švigi. Castro! Jabba, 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 jabba.